Luka Elzner, pomočnik domžalskega trenerja, kakšen je vaš komentar tega remija? Ja, mislim, da bi mi morali to tekmo odločiti v prvem polčasu, ker smo imeli po golu še množične priložnosti za povišanje prednosti. Žal tega nismo realizirali in smo imeli več težav v drugem polčasu. Hkrati smo prijeli zares neobičajen gol, ki si ga nobena ekipa ne želi prijeti, ampak tak je nogomet, mogoče na koncu zelo v redu, da nismo to tekmo izgubili, držimo še vedno distanco s Koprom, pa seveda bi si pa želeli, da bi bila tekma na polčasu že rešena. Morda bode v oči ta vaša premoč v prvem polčasu, ki je niste znali nek način nadgraditi? Sigurno po tolikih izpustenih priložnosti mečken ponavadi tudi pade v drugem polčasu, mečken se začne zapreti, pa mečken bolj čuvati rezultat, ki ga imaš, ampak je dejansko res, da pri vodstvu 1:0 nekako mentalno se ekipa mečken spremeni v drugem polčasu, ker proba to čuvati in se potem zgodijo taki neumni goli. Žal nam je pa seveda lahko za te vse nerealizirane priložnosti, ki jih je bilo kar veliko, mnogi so bile iz lepih odigranih akcij in tega nam je žal seveda. Novinca, kako ste se vključili? Smo videli, da nam Dragan prinaša ogromno pozitivnih stvari, kar se tiče kombinacije v napadu, da no težino odspredje ima, ostali pa dobro funkcionirajo, mogoče niso tako veliko priložnost dobili, kot jo je Dragan, ampak vsi dobro funkcionirajo in bojo še bolj v prihodnosti. Alen Ščulac, pomočnik koprskega trenerja, kdo je bil nazadnje bliže zmagi oziroma kako komentirate razplet? No, jaz bom kar povedal, kaj razmišlja trener takoj po tekmi. Pač on razmišlja, da sta obe ekipi danes odigrali zelo dober nogomet, glede tudi na pogoje in v kakšnih okoliščinah smo trenirali zadnje dni. Pravi tudi, da če so oni v prvem delu prvenstva zmagali v 90 minuti z 2:1, da je mogoče danes z malo sreče bi lahko bili to mi in na koncu koncev je razdelitev te točke pravična. Kljub samo pa prvi polčas, sploh prvi del prvega polčasa je bil zelo slab z vaše strani. Ja, prvi del polčasa je za bolj podrobno analizo, pač mi vemo, zakaj je to in ni prvič, ko v drugem polčasu igramo veliko boljše kot v prvem polčasu. Torej razmerje med vami in Domžalčani je ostalo nespremenjeno? Ja, po poteku dogodkov, glede na to, da smo tudi bili v zaostanku, mislim, da smo svoj namen pač naredili, čeprav smo pred tekmo si želeli zmage.